la Panamera. Today. Vse slište, no, vse je. Dobrodošli v novem Porscheju 911 992 Carrera S. Midva sem mislila, da bova v prejšnjem vlogu po Panameri odskakljala v Makana, ampak smo v bistvu zamenjali vrstni red, tako da sem šla in avto naprej. Presenečenje! Zelo glasno presenečenje. Torej, gre za povsem prenovljenega Porsche 911 992. Avto je zdaj širši, lažji, ker je več strukture iz aluminija. Pa še vedno odlično poje tale motor. Kar se spremenili je, da je daljši, širši, se pravi 450 konjev. Kar je vrhunsko, ampak ne gre pa v bistvu za isti motor. Ta motor je zdaj v 70% iz novih delov, tako da je, dejansko so stvari nove. Si mar skrešen bo rekel, da ja, sej ni razlike, pa pač je, a ne? Tudi zunje se več še zmeri. Men je tale ta nova ritka res vrhunska, tele luči, ki so zdaj razpotegnene čez cel zadek, pa izpuh, ne? Izpuh, ja. Prej ste tak izpuh dobili samo pri Porscheju GT2 RS, zdaj pa ga lahko dobite že pri navadnem 911. In, moram reči, hočeš. Ja, to hočeš. Ta je res hud. Lepo zveni, lepo zgleda in ful dobro paše tem linijam avta. Vse je tako bolj zaoblen. Nov je tudi avtomatski menjalnik, nov PDK, ta ima zdaj 8 prestav, prej jih je imel 7, pa kar pa vsako pas je pa to, da tale ročica ni več tista velika fizična, ki je treba potegniti čist dol za drive, ampak je zdaj v bistvu taka majhna palčka, ja, ki v bistvu deluje samo naprej nazaj in to je to. Zdaj, mogoče bo to koga zmotil, tisti, ki ste bolj navajeni na pure zadeve, da je bolj dirkaško usmerjeno, ampak meni je pa takole čisto všeč, da je še bolj nit. A tudi sama notranjost se je kar dobro posodobila, tale zaslon je zdaj 11 palčen, napram prej, ki je bil 7 palčen. Gor je zelo veliko funkcij, ki jih lahko upravljate, od vzmetenja do izpuha, spoiler zadi se ful hodo dvigne. Ta zvok. Pa še ena stvar, ki jo morate obvezno dokupiti pri tem avtu, je pa tale panoramska streha. Jaz se sicer sploh ne znam odsenčiti, ampak je sam tako na kip odprta in spušča noter ves zvok zadka, tako da simfonija. Ker je tale armeni jajčk najnovejša zadeva tukaj na tem turu, bomo tudi pogledali jih malo več detajlov teh avta. Da se pa malo preprošejo spomnejo preteklosti, so tukaj na haubi ubrali novo linijo, se pravi tele dve črti, ki sta značilne predvsem za starejše modele. Za boljšo aerodinamiko so se odločili, da bodo kljuke zdaj poravnane z vrati, ko pa pridete bližino s ključem oziroma ga odklenete, pridejo takole ven, da jih potem lažje odprete. Pa z tega kota se res lepo vidi, koliko širši so tele boki, takole res hudo zaoblena ritka. Pa da sledijo trendom ostalih modelov Porscheja, ki večinoma jih že ima, se pravi tele 4 dnevne LED lučke, pa je pa ta glavna leča za polni LED žaromet, ampak lahko doplačate še za matrične. Pri ta novi 911, ki je zdaj še več delov z aluminija, tale centralni del kabine pa je klen, da so ohranili čvrstost pa varnost. Pa poleg tele zadnje luči, ki je razpotegnjena čez celo širino avtomobila, je zdaj tale znak tukaj gor malo više pomaknen in pa bolj v 3D tehniki. 4S pa S se po zunanjosti ne razlikujeta prav dost, razen po tele mreži, kjer so zračniki. Pri 4S je tole klamiran, tukaj pa ni. Pa glede na to, da ima širš boke, je zdaj prvič, da ima tudi večji platišča, pa zadej še širše gume. No, in takole se najin čas s temle 911 zaključuje. To je prav to besedno, kratko pa sladko. Kratko pa sladko in še zmer
točno veva, zakaj je to edini tisti prav, ta prav Porsche. Pač, vozna izkušnja s tem je res vrhunska. Pa tudi notranjost je zdaj ratala v bistvu še malo bolj luksuzna, malo bolj udobna, malo bolj podobna tudi tistimu Panameri pa Cayenu. In res so opravili ful dober svojo nalogo. In jaz bi že pred tem videom rekel hvala Porsche Center Ljubljana. To se lahko čisto vsakem videu zahvalja, ja. Tako da, če še niste subscribali, dejte, da boste videli, kateri je naslednji avto, ki ga bo vozila danes. Naslednji pirh.